Pozdravljeni, sem Urška Hrovat in vas toplo vabim 14. januarja v Kranjsko Goro. Pridružite se nam. Sem Jure Košir in 14. januarja vas vabim v Kranjsko Goro, kjer bomo skupaj smučali in naredili dobro stvar. Smučali bomo za otroke, ki si počitnic na Belih Poljanah ne morejo privoščiti. S tekmovanjem, ki ga skupaj organizirata Demonstratorska vrsta Slovenije ter redakcija oddaje 24 ur, bomo zbirali denar za socialno ogrožene. In v vsakem primeru, če boste smučali ali ne, vaša podpora šteje. Sem Darja Zgonc, voditeljica oddaje 24 ur. Vidimo se v Kranjski Gori, kjer bomo smučali za otroke. Bodite zraven. Jaz sem Ina Grobler, vodja televizijskih blagovnih znamk. Prijav se na dobrodelno akcijo Smučaj 24 ur. Mogoče boš tudi ti, oziroma mogoče boš premagal Jureta ali Urško. Nikoli ne veš. Zdravo, sem Slavo Gocevski iz IT supporta Pop TV-ju. Tudi jaz bom nekaj dobrega naredil in smučal v Kranjski Gori, ter mogoče celo prehitel Jureta Koširja. Sem Matjaž Znožnik, urednik, pridite v Kranjsko Goro. Sem Špela Šipek, urednica informativnega programa. Mnogi med nami si dostkrat mislimo, da nam je težko, ampak pomislimo, kako težko je otrokom, za katere bomo zbirali denar. Vse, kar moramo storiti, je, da stopimo na smučke, da stopimo skupaj in zberemo sredstva za njih. Zato nabrusite delce in vidimo se v Kranjski Gori. Živjo, jaz sem Nina Valent, novinarka na specializiranih spletnih portalih in tudi jaz bom smučala v Kranjski Gori. Sem Damjan Živer, fotograf 24 ur. V Kranjsko Gori bi tudi jaz. Živjo, jaz sem Nuša Lesar, voditeljica oddaje Svet na kanalu A in tudi naša ekipa, kompletna redakcija Sveta se že vneto pripravlja na smučanje. Mi treniramo, poteka tudi neke stave, kdo bo najhitrejši. Zaenkrat vodi Gregor Trebušak, čeprav močno dvomim. Skratka, večina naše ekipe bo tam, bodite tudi vi in pomagajte socialno ogroženim otrokom. Živjo, sem Simon Polšak, vodja projekta Vztrženja. Vidimo se v Kranjski, potem smo smučali. Živjo, jaz sem Nada Povšin, članica športne redakcije in tudi jaz smučam, kadar gre za dobrodelne namene. Jaz sem Miha Kranjc, novinar 24 ur, z veseljem se bom udeležil dogodka. Z veseljem bi tekmoval tudi proti Urški in jo enkrat premagal, torej stal nad njo, ampak na žalost bo moral tekmovati proti Juretu Koširju. Živjo, sem Ota Roš, poznate me iz Popina, po 14. januarju pa me boste poznali tudi iz Kranjske Gore, kjer bomo skupaj naredili nekaj dobrega.